Začenjam z vprašanjem, kdo naj dan danes govori o vesolju, o kozmologiji? Znanstvenik, oziroma znanstvenica, pesnik, umetnica ali filozof, filozofina? Zdaj, nekdaj je bilo samoumevno, da so o kozmologiji govorili samo filozofi. Danes je skoraj da samoumevno nekaj drugega, da o kozmologiji govorijo samo in razmišljajo samo znanstveniki. No, jaz pa vendarle sem prepričan in tako kažejo tudi trendi v svetu in literatura z tega področja, da je povezava med filozofijo in znanostjo pri kozmologiji še kako pomembna. Seveda, tudi pesnik lahko pove svoje in mora povedati svoje pri temah v zvezi z vesoljem, zvezdami. Torej, kaj je filozofska kozmologija? Lahko bi rekli najprej, da je filozofska kozmologija osrednja panoga filozofije narave, ali pa vsaj ena od glavnih panog filozofije narave. Kadar filozofi govorimo o sodobni kozmologiji, spravo ne o nekih zgodovinskih, tudi mitoloških starih kozmologijah, ampak o sodobni kozmologiji, ki jo nedvomno oblikuje in bistveno tudi opredeljuje znanost, zlasti fizika, se filozofi posvečamo predvsem njenim metodološkim, spoznavnim, metafizičnim in teološkim, pa tudi estetskim in nenazadnje tudi etičnim vidikom. Zato bi lahko rekli, da je sodobna filozofska kozmologija pravzaprav neka metakozmologija po analogiji z metafiziko. Če kozmologijo v ožjem pomenu pojmujemo kot eksaktno naravoslovno znanost. Filozofi gotovo ne moremo oblikovati in razvijati matematično-fizikalnih kozmoloških modelov. To ni naše delo, tega ne znamo. Postavljeni pa smo pred nič manj pomembno in tudi težko nalogo, da s filozofskim mišljenjem, z razumsko analizo in umsko sintezo, pa tudi z drugimi filozofskimi metodami, poskusimo osmisliti, filozofsko osmisliti pogosto prezrte, tako bi rekli mogoče nereflektirane ali pa vsaj filozofsko nereflektirane predpostavke in tudi implikacije, posledice znanstvene kozmologije, ter kritično, da razmislimo, tako kot nekdaj veliki Kant, o njenem dosegu in mejah. Prepričan sem, da sodobna kozmologija kot mejna znanost, namreč mejna v pomenu, da sega prav do prvih in zadnjih meja zaznavnega vesolja in jih teoretsko tudi presega, ko poskuša znanstveno misliti oziroma matematično opisati vesolje kot celoto, da sodobna kozmologija dan danes nič manj, morda še bolj kot ob svojih začetkih v zgodnem 20. stoletju, ko se je začela oblikovati na osnovi Einsteinove relativnostne teorije in Hubbleovega odkritja raztezanja vesolja, da tudi danes nujno potrebuje dialog s filozofijo, če naj ostane razumljiva, umljiva, predvsem pa smiselna. V tem kontekstu bi poudaril to, da je dobro razlikovati med poljudnimi predstavitvami sodobne znanstvene kozmologije, nekatere so prav imenitne, od teh gotovo ste srečali, že poznate imena kot Stephen Hawking, kratka zgodovina časa, Brian Greene, tkanina vesolja, Martin Rees, pred začetkom in podobno. Se pravi, tukaj gre pretežno za neke poljudne prezentacije znanstvene kozmologije in na drugi strani med filozofskimi kozmološkimi knjigami. Ne? Čeprav je tudi v teh poljudnih predstavitvah, ki jih pišejo, imenitno pišejo nekateri fiziki, precej vsaj implicitne, vsaj vsebovane filozofije. Po drugi strani pa moj glavni namen ni razvijanje neke zgolj analitične filozofije kozmologije ali širše filozofije fizike. Ne omejujem se zgolj na filozofijo znanosti v običajnem smislu, ampak iščem pot k neki novi in obenem stari filozofski sintezi, filozofski kozmologiji v polnem in miselno odprtem pomenu. Morda se na prvi pogled zdi, da je razlikovanje med filozofijo kozmologije in filozofsko kozmologijo zgolj terminološko, vendar ni čisto tako. Se je bistvena razlika med tem, ali se primarno postavimo na stališče znanosti in filozofijo razumemo predvsem kot njeno nadgradnje znanosti, kot razlago, kritično analizo, torej kot neko metaznanost v tem dobesednem pomenu, ali pa iščemo celovito, recimo, pot modrosti znotraj same filozofije in želimo vanjo reintegrirati, spet vključiti kozmologijo, za katero se zdi,
da je v zadnjih 100 letih zapustila območje filozofije in se povsem osamosvojila. Podobno menim, da bi bilo treba v filozofijo reintegrirati psihologijo na podoben način, kar ne pomeni, da psihologija ali pa kozmologija s tem karkoli izgublja svojega statusa eksaktne znanosti, ne, ampak da filozofija omogoča to sintezno, ta pač panoramski ali pa globinski pogled. O sodobni kozmologiji torej govorim in pišem kot filozof, v prepričanju, da je kozmos bistveno filozofski problem. Pričemer se filozofska misel o vesolju seveda mora opirati na sodobno znanstveno kozmologijo, kolikor to filozof pač zna in zmore. Sicer pa je ta ista zahteva veljala tudi v Aristotelovih ali pa v Kantovih časih. Moje osnovno tematsko in obenem metodološko naravnanost pri teh predavanjih izraža tudi naslov teh predavanj, ne? Človek in kozmos, iskanje smisla. In tukaj bi opozoril mogoče na to naslovno sliko. Ne? Tukaj je zvezdno dete, zvezdni otrok iz omenjenega filma Odiseja 2001, iz te zadnje sekvence tega filma od Kubricka in scenarije Clarkov, ne? Verjetno vsi poznamo. Človek in zvezde, ne? Zvezdno dete, zvezdni otrok, star child, predvsem njegov pogled, ne? Tukaj gre za opazovalca, za pogled, za oči, ki zrejo, ki skušajo videti, ki skušajo misliti to, kar vidimo, razmisliti o tem. Obenem pa o tej moji metodološki naravnanosti, o tej filozofski kozmologiji govori tudi moja knjiga, ki bo v kratkem izšla, ki ima naslov Daljna bližina neba, daljna bližina neba, prav sem rekel, in ki ima tudi podnaslov Človek in kozmos. No, nekaj moram še povedati tih uvodnih besed, samo da naše predavanje, slajdi bo nekoliko krajše kot naslednja, ravno zaradi tega uvoda, ki se mi zdi dokaj pomemben, da pravzaprav, da se znamo nekako orientirati, kje pravzaprav sploh smo, ne, v katerem področju se gibljamo. Torej, filozofska kozmologija kot osrednja panoga filozofije narave ima mnogo stičnih točk z drugimi filozofskimi in tudi znanstvenimi panogami ali disciplinami. Rekel sem, da je filozofska kozmologija osrednja panoga filozofije narave ali pa vsaj glavna panoga filozofije narave, poleg kozmologije pa filozofija narave se obravnava tudi druga področja, tako fizika, recimo kvantno teorijo, biologije, tukaj se predvsem navezuje na teorijo evolucije, pa tudi na genetiko, biotehnologijo in tako naprej. In seveda filozofija narave na svoj način premišljuje tudi o pač kognitivni filozofiji in kognitivni znanosti, posredno pa tudi o novih, recimo, znanostih, kot so informatika, sistemske teorije, teorije kompleksnosti in podobno. No, še to bi mogoče tukaj uvodoma dodal glede teh panog, da če je pravzaprav ta bistvena razlika med kozmologijo in astronomijo. Zdaj ne bom govoril o razliki med astronomijo in astrologijo, mislim, da nam je ta vsem jasna, ampak med kozmologijo in astronomijo je pač to nekako preprosto rečeno razlika v tem, ne, da kozmologija govori o celoti vesolja, razmišlja, raziskuje celoto vesolja, medtem ko astronomija pa bolj o posameznih delih, regijah, o posameznih zvezdah, galaksijah in tako naprej. Ni pa tu seveda neke ostre ločnice med kozmologijo in astronomijo, ne, ker pač astronomija prehaja neposredno v kozmologijo na področju znanosti in lahko bi rekli tudi obratno. No, omenil sem ključen pojem za kozmologijo celota, celota vesolja. Zdaj, ta pojem celota se lahko uporablja na več različnih načinov. Lahko govorimo o celoti narave v smislu zaznavne celote, oziroma celoti vesolja v smislu zaznavne celote v prostoru in času.